Državna podpora Revozu polovična. Občina ovira novi Novoles ali pomaga. Gledalci popukali v zakulisje vašega kanala. Lepo pozdravljeni. Vlada je novomeškemu Revozu za projekt Edison, proizvodnjo novega Twinga in štirisedežnega Smarta odobrila dobrih 22 milijonov evrov državne pomoči, za kar sta danes v Ljubljani podpisala pogodbo minister za gospodarstvo Stanko Stepišnik in predsednik uprave Revoza Patrice Etelj. Vlada je sicer že novembra 2011 sprejela sklep o dodelitvi pomoči za ta projekt v višini 45,5 milijona evrov, zdaj pa je v luči preiskave Evropske komisije pomoč zmanjšala. Evropska komisija je v začetku julija letos sprožila preiskavo o predvideni finančni spodbudi projektu Edison. Ker bi preiskava lahko trajala nadaljnje leto in pol in ker je Revoz v projekt že vložil več kot 150 milijonov evrov, sta Renault in Revoz sredi julija sprejela odločitev o umiku priglasitve pri Evropski komisiji. Vrednost naložbe ostaja 450 milijonov evrov, upravičeni stroški pa so se znižali z 326 na slabih 100 milijonov. Glede na težke gospodarske in finančne razmere na trgu ter več kot polovično zmanjšanje finančne spodbude podjetju od prvotno predvidene, je spremenjeno tudi število novih delovnih mest v sklopu Edisona. Načrtovali so jih 162, zdaj pa je ta številka padla na 51. Naložbeni del projekta naj bi dokončali septembra prihodnje leto, serijska proizvodnja pa naj bi stekla v drugem polletju 2014. Regionalni razvojni svet Jugovzhodne Slovenije se je na današnji ustanovni seji seznanil z nalogami in delom v prihodnjem programskem obdobju od 2014 do 2020. Svet v prvi vrsti pripravlja in potrjuje regionalni razvojni program ter krepi medsebojno sodelovanje med različnimi sektorji. Prednostne naloge v novem programskem obdobju so skladne z dokumenti in s cilji države, pravi direktorica Novomeškega razvojnega centra Mojca Špec Potočar. Ustvarjati nova delovna mesta, biti izvozno naravnan, pospeševanje podjetništva, seveda pa in novih delovnih mest, hkrati pa energetsko učinkovitost, trajnostno mobilnost in seveda ohranjati zeleno površino v našem okolju. V novi finančni perspektivi naj bi jugovzhodna Slovenija počrpala približno toliko evropskega denarja kot v iztekajočem se obdobju. Samo za razvoj regij, se pravi za kvoto črpanje, za občine, za spodbujanje dvigovanja kvalitete življenja tako na strukturni ravni kot na infrastrukturi za okolje, je pravzaprav bilo namenjenih 51 milijonov evrov. Občine so počrpale 97% tega zneska, dodaja Špec Potočarjeva, a je treba dodati še lastni delež gospodarstva in javnega sektorja, ki je pogoj za izvajanje projektov. Za kakršnekoli dobre razvojne projekte je potrebna tudi infrastruktura, ki upam, da bo imela svoje mesto tudi v prihodnem obdobju in hkrati vlaganje v človeške vire. Ključni projekti regije v prihodnjem obdobju bodo... No, absolutno gre tukaj za posodobitev železniške proge Ljubljana-Karlovac, gre za posodobitev tudi proge Trebnje-Sevnica, gre za tretjo razvojno os na cestni infrastrukturi. Bela krajina pa še čaka na zagotovitev osnovnih pogojev za razvoj. Prvo povezava, tako internetna kot cestna, če hočete tudi železnica in pa tudi vse ostale zadeve vodovod. Se pravi, to so zadeve, katere Bela krajina potrebuje, tudi če hoče dostopati do univerze, do vseh ostalih nadgraden, kar je nujno potrebno. Čema Stjepanovičeva dodaja, da so doslej največ evropskega denarja namenili za vodooskrbo Bele krajine, pa tudi za kanalizacijsko in cestno omrežje ter obnovo kulturne dediščine. To je kolizija interesov, se je na namero občine, da v načrt ravnanja z nepremičnim premoženjem uvrsti tudi del kompleksa Novoles, ki je v stečaju, na zadnji seji Straškega občinskega sveta ostro odzval svetnik Borut Likar. Svetniki so na mizo dobili predlog, da se načrt ravnanja z nepremičnim premoženjem občine dopolni stavbo nekdanjega vzdrževanja in zemljišča okrog nje v kompleksu Novoles, kar je zmotilo Likarja. Omejeno območje je namreč tudi v konceptu zadruge Novi Novoles, ki bi rada oživila proizvodnjo vezanega lesa, najbolj perspektivnega programa nekdanjega Novolesa. Zato je Likar občino obtožil, da podira koncept zadruge. Vkolikor kdorkoli posega v to območje, se ruši tudi osnovni koncept. Na tem konceptu je tudi izračunana rentabilnost, nove proizvodne vezanih plošč.
Zaradi tega in to je glavni argument, ne, da sleherno sebi poskus poseganja načenja ta projekt ali pa pušča, bi rekel, eno tako negativno informacijo nazven. Ne. A straški župan trdi ravno nasprotno, saj pravi, da želi občina pomagati zadrugi Novi Novoles. Zakaj so v letni program ravnanja z nepremičnim premoženjem občine uvrstili tudi del kompleksa nekdanjega Novolesa, pa pojasnjuje. Sprejem današnjega dopolnitve programa nepremičninskega premoženja je pa samo neka možnost, da če vse propade okoli zadruge, je v nekih novih kombinacijah možen tudi nakup tega kompleksa pod številko 4 za potrebe občine. Če bi napovedana oživitev proizvodnje vezanega lesa slučajno propadla, bi občina šele na to resno razmislila o nakupu dela kompleksa, saj bi bilo to območje po besedah župana primerna lokacija za postavitev zbirno-reciklažnega centra. Sicer pa je sindikat lesarstva Slovenije, ki je član Zveze svobodnih sindikatov, na vlado in stečajno upraviteljico Novolesa naslovil javni poziv za zaustavitev postopka prodaje tega straškega podjetja v stečaju. Ko dodaja sekretar Sinlesa Mitja Bukovec, bi morali stečajni upravitelji hkrati z matičnim podjetjem prodajati tudi obrat za proizvodnjo vezanih plošč Novoles Primara, ki je prav tako v stečaju. Območna organizacija Rdečega križa Sevnica je prvič organizirala humanitarni koncert. Vabljeni glasbeniki niso odklonili sodelovanja, čeprav je takšnih prošen vse več. Bogdan Barovič pa se je po dolgih letih spet podal v voditeljske vode. Z izkupičkom bodo nakupili hrano. Revščina v sevniški občini se širi med strukture, ki so pred leti še zmogle poskrbeti zase, med upokojence in zaposlene. Ti se pridružujejo brezposelnim pri iskanju pomoči na Rdečem križu, kjer pa so sredstva omejena. Zato so se obrnili na soljudi. Na pobudo naše članice, ki je želela, da organiziramo en dobrodelni koncert, smo se potem odločili, da naj bo to dobrodelni koncert za hrano. Letos zelo primankuje paketov iz Evrope, iz Republike in pomagajmo svojim ljudem in smo rekli Sevničani za Sevničane. Lani smo razdelili skoraj 30 ton hrane. In vrednost te pomoči v lanskem letu je skoraj 47 tisoč evrov. Če pa dodamo žram še letovanja, ki jih imamo, pa finančne zadeve, ki so, je pa to več kot 69 tisoč evrov bilo v lanskem letu. Po raziskavi Mednarodnega rdečega križa je v Evropi 43 milijonov ljudi, ki nimajo zagotovljenega dnevnega obroka hrane. Ob tem se je pojavila informacija, da naj bi Evropska unija ukinila pomoč v obliki hrane, ki jo je zdaj zagotavljala nekaterim članicam. Pomoč iz evropskega ukrepa za Rdeči križ Slovenije res veliko pomeni. Imamo 150 tisoč prosilcev, ki redno dobivajo hrano iz zalog, ki jih dobimo iz donacij, iz takega koncerta, kot je ta današnji sevniški in pa tudi iz evropskega ukrepa. Jaz sem trdno pripričan, da bodo poslanci v Bruslju zmogli to, da bodo ukrep ohranili. Vendar se bo pomoč posamezni državi znižala, ker se krog upravičenk širi. Če bi Slovenija iz te pomoči izpadla, bi samo za prehranske pakete potrebovali 5 milijonov evrov, je povedal Starman. V atriju Bergmanove hiše na glavnem trgu je Novo mesto dobilo prvo bukvarnico. Odprl jo je novomeščan Domen Šega. V bukvarni je trenutno na voljo približno 3000 rabljenih knjig, kar pa je komaj četrtina vseh knjig, ki jih Šegovi hranijo doma. Večinoma je naših, ampak zdaj, tokom tega meseca, ker smo seveda postavljali tole prodajalno, je pa prišlo zelo lep odziv ljudi, prinašajo knjige za vse posod, ker tudi sprejemamo v bistvu knjige, vse možne. Prvotni namen Domna Šege je sicer ohranjanje knjig in višanje bralne kulture v Novem mestu. Sporočilo vsem ljudem v Novem mestu in v širši okolici je seveda ne rezati knjig, ne kurti z njimi, ne jih uporabljati za kakšne druge stvari. Če jih že hočejo vrst stran, potem naj jih raj podarijo sem. Z mamo Štefko Šega, ki je dolga leta delala v novomeški knjižnici in je ljubezen do knjig tako prenesla tudi na Domna, sta bukvarnico sicer opremila kot nekakšno dnevno sobo, saj si želita, da bi se bralci v njej tudi zadrževali.
Dobrih 75 hektarov veliko igrišče za golf z 18 luknjami je v naravnem okolju Krke in v bližini gradu Otočec privlačna točka za druženje in tekmovanja. Danes so tam gostili peto srečanje golfistov iz Slovenije, s Hrvaške in Škotske. Na turnirju so se pomerili predvsem mlajši mladinci, ki pridobivajo mednarodne izkušnje in spodbujajo golf med mladimi. Med njimi je tudi član golf kluba grad Otočec Aljoša Kafol. Ja, igram že 4 leta, pol navdušil sem se, zato ko je oči začel, me enkrat povabil, pa sem se navdušil, mi je bilo všeč, te prvo zaradi avtočkov, pa golf ratov. Golf je šport za vse generacije. Začnejo od mladih, to, ko jih vidimo danes, recimo 5 let naprej, pa do 80 let stari ljudje. Tako, v tujini je šport bistveno bolj razvit kot v Sloveniji, ampak z izgradnjo golf igrišč se tudi ta šport razvija v Sloveniji. Tekmovalni golf se precej razlikuje od rekreativnega. Tukaj so bistveno mlajši tekmovalci, nekje mladinci do 20 let starosti nastopajo na amaterskih tekmovanjih, kasneje pa se odločijo za profesionalno pot. V Sloveniji je registriranih med 6 in 7 tisoč golfistov. Zanimanje za ta šport med mladimi narašča, a je potrebnega veliko truda, pravi direktor otoških igrišč, ki zanika, da je golf namenjen eliti. Golf je predvsem šport za ljubitelje narave in gibanja. Golf združuje enkratne značilnosti, pozitivne značilnosti športa, kot so gibanje v naravi, sprostitev, druženje z ljudmi. Na Otočcu med drugim vsako leto gostijo Junior Tour, na katerem se zbere približno 200 mladih golfistov. Vas zanima, koliko časa potrebujemo ustvarjalci vašega kanala za en prispevek v novicah? Odgovore na to in ostala vprašanja so danes poiskali obiskovalci naše medijske hiše. Televizija Vaš kanal je namreč na široko odprla svoja vrata. Poglejmo, kako je bilo. Vsak dan, še posebej popoldne, je med pripravljanjem naše dnevno informativne in ostalih oddaj v uredništvu živahno in glasno. Danes je bilo še toliko bolj, saj so nas obiskali številni, ki jih zanima, kako poteka delo na televiziji. V bistvu tega do zdaj sploh nisem poznal. Ampak zdaj pa vidim, da je res zahtevno vaše delo, da ste zelo pridni, ustvarjalni in da morate vsi vse vedeti. Če ne bi pač vas obiskal, si ne bi predstavili, lahko iz tako mehnih prostorov, lahko so tako kvalitetne, se pravi, oddaje potem pridejo. Preseneča me pa mehnostno. Ob tej priložnosti smo pred televizijo v sodelovanju z našim poslovnim partnerjem predstavili sodobno reportažno vozilo za snemanje dogodkov v celoti in javljanje v živo. Na vašem kanalu sicer imamo svoje reportažno vozilo, ki pa je samo vozilo brez opreme. Delo pač v tem primeru poteka tako, da se studio in režija razstavita, preneseta v kombi, tam naknadno ponovno zvežeta, odpelje na teren, postavi in pač potem ob vrnitvi na televizijo spet postavi v prvotno stanje. Dnevno se v našem programu zvrsti veliko prispevkov, največ v novicah. Priprava zgolenega zahteva veliko dela. Namreč najprej se je treba pozanimati o temi, v kateri poročaš, potem iti dejansko na teren, posneti izjave s sogovorniki in potem, ko prideš nazaj, pogledaš vse izjave in takrat se šele začne pravo delo. Ko novinar in snemalec opravita svoje, pa je zato, da je prispevek nared za objavo, potrebna še vrsta drugih ljudi, od montažerja do voditelja. Naša televizija je pravzaprav živ dokaz, da če se hoče, da se zmore in kjer je volje, tam je pot. In prav v tem studiu, ki so se ga danes ogledali naši gledalci, smo, kot smo danes dopoldan šteli, kaj ne v našem kolektivu, pripravili že preko 550 različnih scen. Programskih vsebin pa ne bi bilo brez mrljive ekipe. Na vašem kanalu dela blizu 50 ljudi, od tega 14 redno zaposlenih. Dnevno smo prisotni na Dolenjskem, v Beli krajini in Posavju, oko naše kamere pa velikokrat seže tudi v druge regije in celo izven meja. Da bi bil naš program še bolj kakovosten, smo na koncu obiskovalce prek anketnega lista povprašali za mnenje o naših oddajah in o tem, kaj bi še želeli videti na malih zaslonih. Tisti, ki ste danes zamudili priložnost, da bi videli, kako recimo posnamemo novice, ki jih gledate, boste zagotovo še imeli priložnost. Hvala za vašo pozornost in lep večer.